Hopla, pa smo nazaj. Z mano je že stari znanec, ki je bil večkrat z mano že v prvi sezoni, gospod Srečko Hrastnik, refleksoterapeut, fizioterapeut, doma iz Hiše zdravja, BioVital. Srečko, kaj je novega? Moram povedati, en moj prijatelj je imel probleme z hernijo takrat, ne? In ker sem jaz pač poznal Srečkota, sem ga poklical, sva imela par napotkov mi je dal in moram reči, da se je takrat zadeva popravila in evo, je v bistvu malo sreče, da TV voditelj spozna tazga fizioterapeuta in potem pomaga in se vam tudi on zahvaljuje, no? Ja, to sem pa rekel, lepa. Da bom rekel v oddaji. Srečko, daj vam nakratko še enkrat povedati, sva že večkrat povedala, kaj v bistvu pomeni biti fizioterapeut, kaj je refleksoterapeut? Ja, pogledajte, fizioterapeut je po naši, bom rekel, znanstveni razlagi človek, ki se ukvarja z gibalnim sistemom, mišicami, sklepi in pa živčnim sistemom, se pravi živci, v našem tako imenovanem gibalnem sistemu. Refleksoterapeut se pa ukvarja podobno kot fizioterapeut, s to razliko, da refleksoterapeut bolj daje poudarek na določenih refleksnih conah, ki so tiste verjetno veliko poslušalcev oziroma gledalk in gledalcev pozna. To so najbolj pogoste na podplatih in pa na dlaneh. Drugače pa so te refleksne cone tudi nameščene ob hrbtenici in na določenih triggernih conah, ki se tako malo bolj učeno imenujejo. No in če združimo znanje potem, če nekoliko navežem na najeno oddajo današnjo temo, se pravi staro kitajsko medicino, staro tibetansko medicino, fizioterapijo, refleksoterapijo, ne nazadnje pa še moderno računalniško znanje, dobimo to, kar delamo zadnje čase, zadnjih 12 let pri nas v BioVitalu. To se pravi, delamo terapije na še vedno neke vrste alternativni način, bi lahko rekli temu, vendar s pomočjo teh ved, ki sva jih omenila, pa še potem modernega računalniškega znanja zraven, z enimi posebnimi aparati, ki sproščajo živce v našem telesu, modificirajo naše telo, naš metabolizem in na posebnost pri naši terapiji je to, da se nekje po končani terapiji, ki traja naprimer tam nekje od 7 do 10 terapij, metabolizem in kompletno fizično stanje pacijenta izboljšuje še mesec do mesec in pol po končanju terapije. Se pravi, ko se midva s pacijentom več fizično ne vidimo. Šele takrat lahko rečemo, koliko procentov je bila uspešna taka terapija. Če imate kakšno vprašanje, pokličite na 01588-0696. Danes bova s Srečkotom obdelala hrbtenico. Hrbtenico, tako je. Ampak dejva zdaj prvo našim gledalcem povedati, katere bolezni lahko premagamo v vaši hiši zdravja? No, običajno tisti, ko nas že poznajo iz prejšnjih oddaj, tisti, ko nas poznajo tudi iz oddaj na Radio Veseljak in na Radio Aktual, vedo, da smo več ali manj specialisti za hrbtenico. To se pravi vratni del, prsni del, ledveni del hrbtenice, razno razne migrene, težave z grlom, težave z vratom, kot sem že prej omenil, ne nazadnje tudi določene notranje bolezni, kot so naprimer gastritis, težave z želodcem, težave z debelim črevesom, težave z ledvicami, z žolčnimi kamni, z jetri, ne nazadnje tudi neplodnost rešujemo, konec koncu tudi impotenco, če tako rečemo, to bova tudi nekoliko kasneje obdelala. No, predvsem, kot svoj rekla, hrbtenico, same živce ukleščene v sami hrbtenici, potem mišice in pa seveda sklepe. Veliko krat v naši ordinaciji pacijentom, ki prihajajo k nam, ne samo, da jih poskušamo zdraviti in pozdraviti, jim dajemo tudi veliko nasvetov z navadnimi domačimi zdravili. No, morda v prejšnjih oddajah nikoli nisva omenila, da sem napisal tudi eno knjigo. To, mislim, tam cirka 2 leti nazaj. Narava je zdravilo in bolezen, je naslov te knjige. In v tisti knjigi opisujem določene naravna zdravila, kako si pomagati, določene
bom rekel, samo preglede svojega telesa, kaj nam pomenijo nohti, kakšne bolezni nam kažejo, kakšne bolezni nam kaže naprimer jezik, oči, koža sama kot taka in če se opozorimo dovolj dobro svoje že telo, lahko že marsikaj iz tega zaključimo, kaj nas čaka v prihodnje oziroma kaj se nam dogaja v našem telesu, pa vemo, da ne pridemo nikakor ne do nekega določenega spoznanja oziroma vedenja. Ko pridemo zdravniku, gremo najprej, nam vzamejo kri, na krvi se veliko krat laboratorijske preiskave pokažejo, da je dejansko z našim telesom več ali manj vse v redu in potem so ljudje veliko krat apatični, vejo, da jih nekaj boli, zdravniki pa jih prepričajo, da je v bistvu nič ni in da so popolnoma zdravi, kar pa seveda vsak posameznik najbolje ve zase, kako se v določenem danem trenutku počuti. Srečko, najbolj, da pogledava en prispevek mava iz te vaše hiše zdravja, BioVital, kjer bomo tudi pogledali, na kakšen način potekajo te vaše Tako, terapije. Tako, pa ga bomo malo pokomentirali. Pa bomo pokomentirala. Tako da, kar predlagam režija. No, to kot vidite, če kar začnem s tem komentarjem, to je naša ordinacija na Prošeniškem pri Celju. To je čakalnica. To pa sva midva za mojo sodelavko, moja sodelavka je namreč kar moja žena, ki mi vsaj leta stoji ob strani in mi pridno pomaga. Je pridna. Tako je. No, to je zelo pomembno, ja. Vidite takole, kot vidite tiste rumene kartončke na naši sprednji mizi. Za vsakega pacienta namreč napišemo karton, vodimo kompletno kartoteko za vsakega pacienta. No, tole pa je že eden od naših pacientov, s katerim imava, upravljava najprej pogovor. Jaz si določene stvari najprej zapišem na karton. Tukaj lepa vidiva tole določeno diagnostično palčko, jo jaz imenujem in to je SuJog, taka paličica diagnostična in sedaj se pomočjo metode SuJog, to pomeni Su pomeni dlan, Jog pomeni stopalo po korejsko in pritiskam na določene točke in če je ta točka boleča, pomeni, da je na nekem določenem delu telesa nekaj narobe. In sicer jaz poznam točke, katera točka predstavlja ali želodec, ali glavo, ali oči, ali jezik, ali ščitnico, ali karkoli. No in potem na ta način je to ena od metod, s katero ugotovim diagnozo. Zdaj vidite, delam drugi del diagnoze, to je palpacija ali utipavanje po hrbtenici in zopet, ko pritisnem na neko določeno mesto na hrbtenici, pacijenta včasih zaboli, včasih ga ne zaboli, da pa se popolnoma prepričam, ali imam prav, ali sem pritisnil na pravo mesto in gotovil, da je naprimer, da gre za išjas ali kaj podobnega, no potem ugotovim to še s tole napravo. To je neka vrsta naprava endogene medicine, ki ugotavlja električno prevodnost. Na ta način, da zmerim električno prevodnost po hrbtenici za vsak živec posebej in na ta način z natančno diagnostiko lahko ugotovim, na katerem mestu v telesu je tak živec ukleščen. Tam, ko smo videla, to je mali pomožni aparat, ki je že kar nekaj star več kot 10 let in sedaj uporabljamo bistveno modernejše. No, tukaj imamo zdaj prikazan to metodo SuJog in vidite, da je na dlani dejansko celo naše telo, jaz bi rekel celo naše vesolje, če vzamemo človeka kot neke vrste vesolje. In vidite, ko govoriva o tem, no tukaj le, če hitro pokomentiram še to, Tale zadeva se je pa večkrat pokazala zadnje čase na olimpijskih igrah. Tudi tako je, točno to. Vidite, temu se reče po angliško cupping, se pravi šalčke po domače, skodelice. Tukaj gre namreč za metodo, ki je zopet kitajska metoda in se uporablja po določenih točkah telesa, da poveča prekrvavitev. Več, ko je prekrvavljena določen del telesa, mišice, tkiva, več je kisika na tistem predelu in več, kot je kisika, bolj je telo zdravo. Tudi s tem valčkom, ki smo ga zdaj videla, vidite, da dejansko povečujem pretok te energije oziroma prekrvavitve in ta valček mi da zopet še eno določeno podlago za diagnozo. Namreč, ko
parkrat potegnem s tem valčkom po kjerkoli, po kateremkoli delu telesa na pacijentu, se mi običajno pobarva koža rdeče, se pravi, da se je pravilno lepo prekrvavila. Tam, na tistih delih, ko se pa koža ne prekrvavi, se pravi ne porodiči, ostane taki beli fleke, jaz jim pravim taki beli otočki, to pa pomeni, da je na tistem segmentu telesa nekaj z pacijentom narobe, ker pa vem, ker so me naučili pri moje dejavnosti med mojim študijem v Rusiji, kaj pomeni, v katerem segmentu hrbtenice ali pa telesa, posebej hrbta, določeni madeži ali pa da ni prekrvavitve, zopet pomeni, da je premalo energije v samem živcu pretočnem, lahko skoraj z gotovosti ugotoviti, da gre naprimer za jetra, v predelu jeter, kadar gre za tak bel otoček, ne? Ali pa naprimer za prostato ali pa za rodila in kaj podobnega. In potem, ko mi pacient, takole, ko smo prej videli, leži na hrbtu, oziroma na trebuhu in ko jaz takega pacienta vprašam, a imate težave s prostato, a imate težave z mehurjem, pa me običajno zelo debilo pogledajo pacienti, pa pravijo, kako pa vi to veste? Ne? No, torej, tako, če smo malo pokomentirali, no, tukaj še vidimo na hitro. Še ta suđok. Tole je po suđok metodi akupunktura, ki jo zaradi zakona o alternativni medicini, ki obstaja od leta 2007, ne smemo več uporabljati zaradi tega, ker pravijo, da lahko okužimo pacienta. Jaz pa pravim tako, kadar gre za pravilno akupunkturo, ne sme priteči niti kapljica krvi, kaj šele, da bi pacienti skrvavel. No, tukaj pa vidimo uporabo tako imenovane mokse, to je taka mini moksa, to je segrevanje določene akupunkturnih točk, s takim, to je sestavina te mokse, je poseben zdravilni pilin, ki je stisnen v take male kapsule, kot miši kaksi izgledajo. No in potem te se prižgemo in s pomočjo segrevanja deluje na določeno akupunkturno točko, naprimer na vašem mehur ali pa na vaš želodec ali kaj podobnega. In ste videli zopet samo na sami dlani. No, tukaj sva videla tist aplikator, to je tak iglični aplikator. Prej sva ga videla v obliki takega valja, ko sem šel z njim po hrbtenici oziroma vratu pacienta. No in to nam zopet poveča neke vrste aktivnost povečanja kisika v našem telesu, ker so pa te iglice sestavljene iz različnih kovin, iz bakra, iz cinka, iz nikla, železa in iz srebra, nam dovajajo v naše telo tudi te minerale, ki so izredno pomembni za naše telo. Se pravi, če jih je preveč, človek zboli. Če jih pa premalo, pa zopet zboli. Se pravi, imajo funkcijo uravnavanja v tem. Vidite, in to, taki aplikatorji sicer so modificirani, prihajajo iz Ukrajine, izumil jih en zdravnik, ortoped. Seveda, osnova takih aplikatorjev pa je dejansko na daljnem vzhodu zopet, se pravi Kitajske in pa Tibeta. Eno na hitro vprašanje imam, laično, naprimer, če je problem prekrvavitev, ne? Ja. Že tukaj je v bistvu nek indikator, da če bi se ljudje več ukvarjali s športom, točno, bi točno. Ne Pravilno. Bi bilo toliko bolezni. Vendar, veste, tukaj v naši fizioterapiji, ki izvaja klasična fizioterapija pri nas v Sloveniji, to, kar ste zdaj rekli, sicer strogo velja, seveda tudi. Vendar, ko jaz delam terapijo s svojimi pacienti, vedno povem takole. Preventivno se ukvarjati športom, veliko gibati, vsekakor pravilno in pozdravljam vsekakor. Kadar pa gre že za prisotno bolečino ali pa močno prisotno bolečino, je pa nujno potrebno, da pacient v takih primerih najprej miruje, da mu za posebno, kot ste videli prej tam, s tistim aparatom določenim vzamemo bolečino, se pravi, da mu odstranimo bolečino, šele takrat je pacient dejansko pripravljen, da začne telovaditi, se gibati. Od tistega trenutka naprej, ko mi pacient pove, da se bolje počuti, mu jaz dam tudi določene telovadne vaje, na svete, kako naj dela. Prej pa je potrebno upoštevati zakon narave. Ta zakon narave pa nam veleva, da moramo v času bolečine mirovati. Poglejte, bom povedal takole. Vzemimo primer psa ali mačke, recimo. Pes teče po cesti, ga zbije na avto
In recimo, da je to naš pes v neki tam v neposredni bližini hiše, kaj se bo zgodilo s, takim, s tako živaljo? Zatekla se bo nekam, morda k nam na dvorišče, v nek kot, nekam pod skeden ali kamorkoli in bo tam toliko časa namreč posluša zakon narave, kot sem rekel. Ja. Se pravi, hoče imeti mir. Se pravi, če ga mi poiščemo takega psa, mu hočemo pomagati, včasih se zgodi, morda je najboljši, vemo, da je pes eden najboljših naših prijateljev in ko mu prinesemo hrano, nas bi morda, kljub temu, da smo najboljša prijatelja, morda celo ugrizli zaradi tega, ker hoče imeti mir. Se pravi, bolečina je skratka, če skrajšam, alarmni zvonec za mirovanje. Se pravi, bolečina nas upozarja, da moramo mirovati. Kaj pa mi? Mi pa v danes modernem, modernem svetu, prvič, ne skačemo, če nas boli, to je ravno ne, ne? Ampak kaj slišimo vsak dan na televiziji, na radio, v časopisih? Ja, glejte, zdaj praktično skoraj, da že ne dneva, da ne bi videl, vsaj na enem programu na teleslovenski televiziji, da ne bi pisalo Lekadol plus C. Nočem delati reklamo za firmo, ni to moje poslanstvo, vendar pogledajte, tako se na nek način dobesedno avtogeni trening, nam deluje, avtogeno deluje naša misel tako, da si avtomatsko ustvarimo mišljenje, da nam vsaj drugega nam pa tako tak ne more pomagati kot pa tist. Pač tista tableta, no, kakršnakoli. No. Srečko, več bova v nadaljevanju, potem bova tudi predstavila, kako izgleda hrbtenica in kateri so tisti problemi, ki nam povzročajo bolezni. Zapišite si telefonsko številko, nas lahko pokličete v studio, 01588-0696. Če pa hočete direktno telefonsko številko od hiše zdravja BioVital in gospoda Srečka, je pa to 041-621-018 ali pa 03-748-9060. Številko bomo potem tudi v pasici pokazali. Jaz se bom pa še enkrat prebral malo bolj počas, ker vem, da jaz to nahiter in pol iščete kulje in papirje. Ampak mi moramo iti na pesem ali skladbo ali komad. Naveza, najna pesem, prijeva nazaj. Živjo, živjo. Še predzadnji vklop, z mano še vedno Srečko Hrastnik iz Hiše zdravja BioVital. Danes bova prikazala, kako je v bistvu sestavljena hrbtenica in kje so tisti problemi, ki potem povzročajo različne bolezni. Tako da, Srečko, mava sliko. Ja, takole bi morda nekoliko pokazal tole slikco. Tukaj le vidimo en segment hrbtenice, nekaj segmentov hrbtenice in sicer na tej sliki je prikazan na takole moramo obrnati, takole in sedaj, če pogledamo, hrbtenica je sestavljena iz samih vretenc, iz medvretenčnih ploščic in pa iz hrbtenjače. Hrbtenjača je kot neke vrste, če se izrazim tako v električarskem žargonu, ne medicinskem, je en sklop drobnih živčečev, vezja, ki je združen v eno posebno cev, ki se imenuje hrbtenjača ali spinalni kanal. No in potem tukaj med samimi vretenci pa izhajajo določeni te živci iz hrbtenjače, mimo, skozi tukaj med vretenčnimi ploščicami in napajajo naše vitalne organe z energijo. Se pravi, če mi dva vklopiva nekje radio, poslušava ta radio in ugotoviva, da ona lepo igra. Če vzamemo klešče, prerežemo vrvico, radio več ne bo igral, se pravi, z radijem so ugotovila ravno kar, da nič ni narobe, da lepo igra, vendar, če ne dobi energije, ne more igrati. Tako naš želodec, črevesje, prostata ali karkoli ne more delovati, vekoliko ne dobi dovolj energije. No in poglejmo, kaj se zdaj zgodi, recimo, če pride do neke deformacije. Namreč tukaj le vidimo hernija. Hernija je namreč zdrg medvretenčne ploščice. In vidite, tukaj le majhen zdrg tele medvretenčne ploščice, tukaj le pa vidimo, da je ta zdrg medvretenčne ploščice že kar precej velik in je začel utesnjevati spinalni kanal. Tudi tukaj se vidi, da je nekoliko utesnen spinalni kanal, tukaj le tudi. No, tukaj le pa posebej vidimo in bolj, ko je utesnen ta spinalni kanal, težje, kadar govorimo, na primer, o ledvenem delu hrbtenice, težje premikamo spodne okončine, bolijo nas
naprimer, od zadnice, ta bolečina iz hrbtenice se širi v zadnico, potem v stegnenico in pa potem v meče naprej, do pete. Na peti se na nek način obrne, če se tako zopet izrazim, v obliki kačjega jezika, se pravi razcepljeno, na palec na nogi, na nart in na palec na nogi in pa na zadnja dva prsta na nogi. To so take tipične bolečine, ki jih lahko imajo poimenovane tudi išialna bolečina oziroma vnetje išialnega živca. Ki jih vsi poznamo. Srečko, sem na hitar, jaz vam samo ponovil, spodaj vidite telefonsko številko Hiše zdravja BioVital, če boste želeli Srečka poklicati kar v njegovo ordinacijo. Kako ste odprti? Odprti smo ponedeljek in sredo popoldan, torek in četrtek dopoldan. To se pravi, kadar govorimo o popoldanskem času, od 3 pa do 7, kadar govorimo o dopoldanskem času, se pravi torek in pa četrtek, pa od 9 do 2. Ja, tako. Zdravstvena je non-stop, ne? Ja, tako. Moraš biti razpoložljiv. Če pa želite poklicati v oddajo in vprašati Srečkota tukaj kar v živo, 01588-0696, Midva bova pa kar nadaljevala. No, kot sva že rekla, in tukaj vidite, potem se na teh segmentih pojavljajo tudi, kot sem že prej omenil, ta išias. Ko govorimo o spodnem delu, za katerega sem danes pripravil, pa vidim, da morava malo pohiteti, da bomo spravila to dejansko to temo skozi. Tukaj lahko nastane težave s plini, težave s debelim črevesom, težave z mehurjem, težave s prostato, impotenca, močenje postelje. Srečko, imava telefon. Živjo, kdo je z nami? Ja, dobro dan, Nina tukaj. Dobro dan. Mene je pa tako, jaz bi imela eno vprašanje. Ja. Uščipalo me je tako v ledvenem delu, pa čutim tudi malo bolečine v palcu. V ledvenem delu vas je uščipnilo in? Ja, v križu, tako na ledvi strani. Kako bi svetovali? Ja, najprej, kar je izrednega pomena, ležati na ponoči med spanjem izključno na hrbtu. Ne na levi, ne na desni, še veliko slabši položaj je na trebuhu, se pravi na hrbtu. Če se bolečine kljub temu ne umirijo, priporočam nekoliko pokrčiti oba kolena in pod kolena namestiti eno majhno blazinco, tako da je stegnenica nekoliko dvignjena. Se pravi, da se mišice razbremenijo in na ta način bo gospa morda nekoliko lažje prebolela noč. Drugače pa, če želi, me lahko potem po oddaji pokliče, pa bomo, če bo želela, se lahko pri nas naroči, jo bomo prednostno obravnavali, če gre za hude težave in bo kar kmalo navesti. Mislim, da že prihodnji teden, če bi se dal. Aha, se mislim, da gospa je še vedno na liniji. Halo? Ja, ja. A pa je to kaj povezano s palcem tudi, ker me tudi palec boli? Je to kaj povezano s palcem? S palcem na nogi? Seveda, ravno prej sem omenil, da gre ta bolečina po zadnici navzdol, po stegnenici, po meči. Po gosti so tudi lahko krči v mečih ali v stegnu. Potem pa se na peti obrne na nart in poteka na palec na levi ali na desni nogi in pa na zadnja dva prsta na nogi. Lahko gre tukaj tudi za težave z gležnjem, da boleči gležnji. Včasih tudi morda nekoliko utečejo, vendar najbolj pogoste težave so boleč palec, boleč nart. Veliko krat uradna medicina, zdravniki uradne medicine, vsaj splošni zdravniki, ne specialisti, veliko krat zamenjajo bolečine v palcu kar z gihtom ali putiko, kar se je izkazalo že kar pri nekaj pacijentih pri meni in so jih zdravili po celo leto za putiko, v resnici pa šlo za tako imenovani išias. Koliko ljudi se v bistvu prvo obrne na splošno medicino, pa potem pride k vam, kdo pa pride takoj k vam? Koliko jih je? Je kar majhen procent najbrž. Ja, pogledajte, običajno ljudje, ki še vedno plačujejo socialno zavarovanje, zdravstveno zavarovanje, seveda je logično, da se najprej obrnejo pač na zdravnika svojega lečečega zdravnika, vendar ko ugotovijo, da jim injekcije, tablete, tudi na konc koncev fizioterapija, če so jo sploh deležni, ne pomaga, se obrnejo in poiščejo pomoč pri nas. Tisti, ko pa so že bili pri nas, pa praktično se dejansko uporabljajo naše usluge že kar mnogo, mnogo let. Sicer smo rekli, da bomo sprejeli samo en klic, ampak mislim, da imamo še nekoga. Živjo, kdo je z nami?
Halo? Je že odložil? Dobro, pa mogoče bo probal še enkrat. Srečko, ba je, da imava še eno napravo, ki jo bova predstavila, ki vam pomaga ja, pri... Ja, no, to je novost, morda za naše paciente. Je pa tako, da v bistvu v naši ordinaciji skoraj da več ni novost, da jo uporabljamo že 4 leta. Je pa dejansko velika novost v fizioterapiji, sploh pri nas v Sloveniji. Temu se reče, naprava imenuje se vertebra kot hrbtenica in jo uporabljamo tako, to je neka dolga naprava, cirka 80 cm, taka plošča, na katere je namečeno 48 različnih takih malih ploščic, kontaktov. Srečko, imamo enega zelo vztrajnega klicatelja, kdo je z nami? Ja. Dober večer. Dober večer. Rotova tukaj. Pozdravljeni, povejte. Lep pozdrav tudi vama. Lejte, jaz imam izvid, ko sem bila na slikanju hrbtenice. Ja? Vretence L5 je premaknjeno naprej za 0,68 cm. Vidna je osteoporoza, deformirajoča spondioloza, tudi subrohondralna skleroza pokrovnih plošč. Kaj vse to je zdaj? Kako naj se zdaj pozdravim, ker me boli vse? Cela noga in rame in... Aha. Ja, gospa, mislim, da imate pa vi kar malo bolj zahteven problem, pa je najbolj, da boste kar vi poklicala Hišo zdravja direkt. A ste videla telefonsko številko? Ja, sem videla. Kar zapište si jo, kdaj? Sva v ponedeljek ali kdaj? Ne, lahko me gospa po končanju oddaje, jaz imam telefon s sabo, sedaj je slučajno ugasnen, ampak po oddaje me lahko mirno pokliče in mi razloži svoje probleme, pa bomo se dogovorili za rok, namreč treba se pri nas naročiti, mi damo pacientu natančen datum in uro, ko pridejo k nam, praktično ni tako zopet kot v bolnici ali v zdravstvenem domu, ko vas naročijo ob 8, pa ste ob 3 popovdan na vrsti, ampak ste na vrsti morda največ po 5 minutah po pretečenem roku, ki je naveden na prijavnici. Evo, bo v redu? No, bo v redu, hvala lepa. Lep večer. Pozdrav obeva. Nasvidenje. Srečko, danes morava končati, ker je ura že 2 minuti do konca. Hvala. Na hitr sva razložila. Prijete naslednjič spet. Seveda pridem. Predstavova napravo. Jaz pa bi vas izval, da bi se jaz prepustil malo tem vašim terapijam. A narediva nekaj v živo, da me malo preverite? Ja, mojo hrbtenico? Se strinjam. Bi šlo? Na vsak način, pa bova morda, ali naj bo to skrivnost za naše gledalke. Dejva še pustiti. No, naslednjič. Prav, pa pustiva. Evo, Srečko Hrastnik, če imate kakršne koli probleme, ki so vezane na hrbtenico, ogromno bolezni izhaja iz hrbtenice, pa sploh sami ne vemo, pokličte, telefonske ste si zapisali, ker ste pridni, še vedno so vidne na pasici, evo jih, dol. 041-621-018 ali pa 03-748-9060. Mi pa moramo zaključiti tole našo oddajo. Lepo, da ste bili z nami. Lep dan. Mi moramo iti pa na noč, Modrijano. Kaj pa to? A se vidimo, se slikamo, kakšno rečemo, kakšno spijemo, pa je to to. Samo za vas, Čuki, ti Luna Nagajiva.